Preko dogodnikovih rok prihaja med nas Jezus. To so misli, s katerimi bi začel tole oddajo Pot poti v nadškofiji Maribor. Hvala Jezus in Marija, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Lepo pozdravljam tukajšnjega gospoda Jožeta Goličnik, pokoj živi v naši domači oddaji Pot poti in prav na željo naših gledalcev oddaje Pot poti pa sicer z malo zamude gostim. Hvala lepa za pozdrave in tudi jaz vas lepo pozdravljam. Kako in kdaj vas je Bog poklical v duhovni poklic? Ja, če bi to vedel, bi bil že en vedež, ampak vem pač to, da je ta poklic se rodil enkrat, ne vem, za datum, pa ne vem, za uro, tudi za leto ne, ampak vem, da je ta poklic pač rasel s tem, da sem bil rojen v globoko virni družini, kjer je bila doma molitev, kjer je bilo obiskovanje nedelje, nedeljske svete maše, nekaj samo po sebi umevnega, kjer je bil tudi pogovor o Bogu in o Božjih stvarih velikokrat na dlani, da smo se tudi pogovarjali z starši, pa z brati in sestrami, saj smo bili velika družina, 8 otrok, pa starša, pa smo še imeli eno varoško, pa še stara mama je živela, tako da je bila to velika družina, ki smo se zbrali zlasti pri jedi, pri veliki družinski mizi, kjer se seveda molilo in kjer smo se tudi velikokrat zlasti v nedeljah tudi pogovarjali o tem, kaj je gospod župnik v nedeljo pridigal. Tega manjka v teh naših sodobnih družinah. Katere so pa postaje vašega duhovništva? Postaje mojega duhovništva pa so... Začel sem kot semeniški duhovnik. Posvečen sem bil v 5. letniku bogoslovja, po končanem 5-letnem študiju. In potem sem bil tisto jesen nastavljen za nedeljskega duhovnega pomočnika k župniku v Hrastnik. In tja sem prihajal v sobotah, tam imel mladinski verouk, potem nedeljo 2 maše navadno, včasih tudi 3. In v ponedeljek sem se pa vračal spet nazaj v semenišče. To je trajalo do 3 kraljev tistega leta. Potem je pa župnik zboljal, srčni infarkt je imel in takratno zdravljenje te bolezni je bilo zelo dolgotrajno, takrat še niso poznali operacij po bypassu in tako naprej, kar je danes nekaj vsakdanjega že.
ampak je prebil v bolnišnici skoraj 3 mesece. Prvih 14 dni nismo ostajali, so ga hranili in takrat je potem meni gospod Škof Držečnik pisal, da pač nima drugega duhovnika in da mene imenuje za vikarja, namestnika v tej župniji, da naj še študiram, da bom študij končal in pa da bo sosednjega župnika prosil, da mi bo, ker sem bil pač še takšen zelenec, da mi bo pomagal. In tako sem od tistega teh treh kraljev ostal v župniji, tam bival, na fakulteto sem hodil na predavanje še samo ob sredah, drugače nisem mogel, ker imel sem okrog 400 otrok pri veruku, v 18 skupinah so bili, tu se še spominjam, in sem imel veruk vsak dan po 3-4 ure, pa še mladinski veruk, pomeni se da takrat celo 2 skupini. In vso drugo župninsko delo je bilo na mojih ramenih in marsikje sem se še pač tudi lovil, ker sem bil neizkušen, ker niti eno leto nisem bil že duhovnik. Moram pa reči, da mi je pa res sosednji župnik Vili Pangel, s katerim bom postala zelo dobra prijatelja, res stal ob strani in mi je pomagal, tako da ni bil noben problem. Sreča je takrat bila, da je tam že med prvimi je pa bila tam izpostavljena avtomatska telefonska povezava, tako da sem lahko vsak čas v Trbovlje, kjer je bil sosednji župnik, ki je meni bil svetovalec in vodnik, da sem ga lahko vsak trenutek tudi poklical, pa tudi kakšnega drugega prijatelja, ali pa da sem ga za kakšen nasvet vprašal. Tako da tu se je začela moja pot, tu sem potem ostal, ker je župnik bil zaradi srčne kapi še prizadet in ni mogel vsega upravljati. Sem ostal potem kaplan še 3 leta in po 3 letih sem potem odšel za kaplana v Velenje, Šmartno pri Velenju. Takrat je bila to v Velenju samo ena župnija, smo pa bili tam 3 duhovniki, župnik in pa 2 kaplana. Imeli smo pa vso Velenje in pa kar velika okolica je, ker tukaj so le potem združene 2 župniji, Šmartno pri Velenju, pa Škale, katerih cirkev je po vojni se porušila zaradi izkopavanja premoga. In so se potem te 2 župniji družile v 1 župnijo. Tako da je bila velika okolica, pa samo mesto, pa tudi Takarče zelo hitro napredovalo in raslo. No in po tistem sem pa prišel za župnika na Tezno. Tam se je razgradila na leto prej župninska cirkev, župnišča še ni bilo zraven in sem potem 72. leta sem prišel na Tezno kot župninski upravitelj in tu sem potem ostal 27 let. Ste tudi škofov vikar in voditelj pastoralne službe. Kakšna služba je to, kajti z nami so tudi gledalci, ki še niso spoznali Božje ljubezni in je prav, da tudi njim malo pojasnimo. Pastoralna služba je na škofiji tisti organ, ki pomaga usklajevati dušno-pastirsko delo po župnijah, pa daje tudi
duhovnikom spodbude in škofu pomaga pri načrtovanju pastoralnega dela, pri spremljanju tega pastoralnega dela in pa tudi, da nudimo čisto konkretno pomoč župnijam, koliko je pač sedaj mogoče. Zdaj smo zelo okrnjeni, saj dejansko smo tukaj dva duhovnika, pa ena pastoralna delovka, drugi žali Bog zaradi te finančne krize. Smo pač morali jim povedati, da jih ne moramo več vzdrževati, ne moramo več plačevati in zato smo jih morali žali Bog odpustiti. Jaz bi naše gledalce še povabil, da molijo za svetost svojih duhovnikov, svojih najbližjih. Se vi spomnite, kakšen je bil odnos do vere pogalmi ljudmi, ko ste začeli svojo duhovniško pot, otroštvo in kakšno je danes? No, jaz moram reči, da jaz sem prišel pa bil na vseh takih župnijah, čeprav izhajam iz župnije, ki je ena bila najbolj vernih župnij v Škofiji. Tukaj je bilo 10 redovnic iz te župnije, čeprav je majhna, ima komaj 280 ljudi. Pa smo potem tudi 3 duhovniki, tako da se vidi že iz tega, da to živo občestvo, da tam ni bilo družine, ki ne bi hodila v nedeljah maši, ki ne bi bila župnijsko cerkvijo povezana. No in tukaj je tudi župnika, smo seveda vsi spoštovani, imeli smo že starega gospoda, ki je bil pa izredno dober kateket, pa izredno dober pridiga. Tako da tudi sosednji župni so ga večkrat hodili poslušati, zlasti pa za velike praznike, ker tam pri nas smo še bila to vaška župnija, smo vse skozi ohranili tudi za veliko noč procesijo in za tisto veliko noč procesijo so tudi sosednje župnije prišli mnogi, ki so se te procesije odrežili, ker je pač to bilo nekaj veličastnega pa lepega. Pa tudi za lepe nedelje so zmeraj tudi od sosedov prišli, da so se tega držili in tu je bil resen vzdušje, ki je izhajalo iz te globoke vire, ki je bila prepojena pravzaprav vse življenje teh ljudi. Je pa seveda se takrat začelo tudi vse hitro spreminjati, ker so ljudje so začeli hoditi v službe, ljudje so odhajali v mesta in tisti vpliv se potem zelo hitro začel in potem kot duhovnik pa sem služboval na samih takih župnijah, kjer smo se pa morali do vsakega vernika boriti. Ni bilo samo po sebi umevno, recimo v Hrastniku, da pač hodijo k maši, pa da otroke pošilje k veruku, smo se morali vsako leto boriti za to, da smo otroke spodbudili, da smo starše spodbudili. In moram reči, da smo pač neki uspeh kar imeli, da se je število veručencev takrat kar povečevalo. In vem, da takrat, ko sem iz Hrastnika odšel, je bila Birma in da je bilo pri tisti Birmi 160 otrok. To je bilo zelo veliko slavje takrat in da smo takrat recimo tudi za razna srečanja z mladino, tudi v Hrastniku, kjer so bili pač koliko toliko nepogoji dani, da so lahko prišli, je prišel tudi do 300 mladih ljudi in to je bilo za takrat nerazmere zelo vplivno in da so se nekateri potem tudi kar malo strašili v vlasti oblastniki, kaj se to dogaja, da se rdeče revirje nekako spreminjajo. In
Mislim, da je takrat, da so ljudje, duhovnike nas, da so spoštovali, pa imeli en lep odnos, no, bili so pa tudi seveda taki, ki pa bi rajši videli, da nas ne bi bilo tam. To je pa bilo, ampak jaz moram reči, da ko sem, zelo rad sem hodil po mestu, kada sem bil prost, pa s kakimi mladinci in tako naprej. In da sem veliko krat ljudi srečeval, se z njimi pogovarjal in da so potem počasno tudi tile razni predsotki se začeli manjšati, pa da sem včasih tudi začel se pogovarjati s takimi, ki so prej se obrnili v stran, ko so me videli, da kot duhovnik pač po mestu gre. Lepo, predstavite nam pastoralno delo v na Škofiji Maribor. Ja. Na Škofija Maribor je sedaj zmanjšala za polovico od prejšnje mariborske škofije. Delo pa seveda je tisto, kar je osnovno delo vsake škofije, da ljudem oznanjamo evangelij, da si prizadevamo, da je zlasti nedeljska sveta maša vrhunec njihovega izpovedovanja vere, da tukaj ne samo, da je lepo za oči, za ušesa, ampak tudi za srce, da ljudje začutijo, da teh božjih skrivnosti ne morejo kot kristjani živeti. Da bi lahko rekel, da nekje vsako naše pastoralno delo je nekje osredinjeno na obhajanje Evharistije, s katero je povezano naše poznanevanje in naše slavljenje Boga. No in iz tega potem pa tudi izvira naša služba ljudem, da ko nas duhovnik pri maši odslovi in pravi, pojdite v miru, da vemo, kaj moramo narediti, kaj to pomeni, pojdite v miru, da to pomeni, pojdite pa Boga, ki ste ga srečali, s katerim ste se tukaj povezali, tega odnesite vsak na svoj dom, vsak v okolju, v katerem živi in tam delujte tako, da bodo ljudje nad vami začudeni, pa ne zaradi vaših slabih dejanj, ampak zaradi vaše ljubezni do bližnjega, ki jo imate, ki jo gojite. Da bi se začeli spraševati, odkud ti ljudje jemljajo, da se med seboj razumejo, da se med seboj podpirajo, da skrbijo za tiste, ki so ubogi, ki so majhni, ki so zanemarjeni, da tudi ti so vredni človeškega dostojanstva in spoštovanja in da jih na ta način tudi skušamo nekako dvigati in iz obrobja pripeljati v središče našega življenja. To ste zelo lepo povedali. Kako pa vidite pastoralno zvezo župnih? Jaz bi naše gledalce povedali na krščanski strežnik RKC, kjer smo pastoralno zvezo v župniji Slovenj Gradec že predstavili in si jo lahko tudi pogledajo. Ja. Tako kot je pastoralno delo organizirano, to delo sloni na dolgi, že dolgi tradiciji, več kot 200 let, katere teme so župnije. In tudi v preteklosti smo se prizadevali, pa trudili vlasti v mestih, da ko so se širila
mestna jedra, ki so prihajali na obrobje, da so predmestja postala del mesta, kjer ni bilo bogoslužnih prostorov. Da smo tudi tukaj se postavili cerkve, postavili novi verski centri in ustanovili nove župnije, da so ljudje nekako začutili, prihajali so z podeželja, večina, da tudi tukaj so kot kristjani dobrodošli, da tudi tukaj imajo Božjo hišo, da tudi tukaj imajo župnijo in da tudi tukaj lahko sodelujejo, tako kot so prej sodelovali, ker ena izmed velikih težav, zlasti po vojni, je bila ravno v tem, da zelo hitro preseljevanje ljudi iz podeželja v mesto je vplivalo na te ljudi, ki so se preseljevali tako, da so pač prej so se po večinskem vzorcu ravnali, so vsi hodili v maši, so tudi vsi hodili, so pač imeli sam po sebi razumljivo, da so hodili k maši. Ko so prišli pa v mesto, so pa prišli obrženi čisto eno večkrat, čisto skoraj tako pogansko okolje in so se večkrat začeli potem tudi po večini ravnati. Ker če ni bilo blizu cerkve, pač niso hodili k maši. Pa spet ni bilo samo po sebi umevno, da otroci, ko začnejo šolo hoditi, da bi bilo potrebno tudi k veruku upisati, da bi bilo potrebno na zakramente pripraviti. In, tako je cirkev zmeraj hodila s temi ljudmi in je skušala pastoralno oskrbovati, pastoralno zanje skrbiti, da se ne bi izgubili v tej novi življenjski situaciji. In so se potem gradile nove cirkve in osnovale nove župnije. In dokler je bilo dovolj duhovnikov, je bil ta način pravšen in primer in za tiste čase mislim, da tudi uspešen. Danes pa nas pesti pomankanje duhovnikov, in pa moram tudi to reči, da so se pa tudi po naši osamosvojitvi, čeprav tista pričakovanja, ki smo jih takrat imeli, da bo zdaj tudi tukaj en strašen premik glede verskega udejstvovanja se zgodil v pozitivnem pomenu, da se to ni zgodilo, ampak večkrat celo nasprotno, da je tukaj svet postal čedalje bolj pluralen in da so začeli ljudje čedalje bolj se obnašati kot potrošniki in ta ponudba verskih vsebin se je tudi narasla in je potem se tudi povečala možnost dala cerkvi, da so lahko vlasti na karitativnem, na vzgojnem, na drugih področjih začela cerkev tudi normalno delovati. So se na eni strani povečale možnosti, na drugi strani pa se je zmanjšalo število duhovnikov in zato nas tu sili k temu, da pač povezujemo župnije. Bi rekel, kdo vse imamo, mi pa dovolj laiških teologov, ki so teološko fakulteto končali, ki bi lahko v marsikaterem primeru duhovnika nadomestili. To je res, ampak nastaja pa problem pač vzdrževanje teh ljudi, ker so pa naša finančna sredstva zelo omejena, ker naše finančno stanje je tako, da imamo pač toliko, koliko nam ljudje darujejo. Od darov, vernikov in to so pa navadno tisti, ki prihajajo k sveti maši. To se pa, teh je pa sorazmerno malo. In zaradi
pomankanje sredstev in pa pomankanje duhovnikov, je pa potrebno potem združevati župnije, jih povezovati med seboj, zato ker da počasi vidimo, da določene stvari se lahko tudi upravijo v eni ali drugi župniji, ne pa, da ni potrebno čisto vsaki in da marsikdaj se bi dalo delo poenostaviti, če bi recimo sile združevali, pa združevali potem tudi ljudi. In tako se prizadevamo pa trudimo, da bi te zveze župni med seboj tesno sodelovali. Ne gre za to, da bi mi radi župnije ukinjali, ampak da bi jih pravzaprav samo spremenili v čim bolj živa občestva in da bi tudi tako občestvo pa mora tudi spoznati, da ni samo sebi zadostno, ampak da se mora tudi odpirati navzven. In da bi v tistih stvarih, kjer je možno, se ljudje med seboj povezali iz več župni in recimo imeli skupno pripravo, recimo na poroko, skupno pripravo recimo staršev na krst otroka. Potem zelo se uveljavljajo oratorije za otroke in za mladino in bi tudi tukaj lahko pač imeli v eni župniji za več župniji ta oratorij. Ali pa karitativno delo, nekatere župnije so tako majhne, da vsega tega enostavno ne zmorejo, nimajo takih potencijalov in vejo pa potem iz teh manjših, ki so povezane z večjimi, da se pa tukaj, pa tukaj, pa to vrši. Pa tukaj, pa tukaj, pa lahko to jaz, to svoje željo uresničim. In zato gre, da bi čim bolj se župnije med seboj povezale in da bi čim bolj med seboj drugi pomagale. Da bi tista jedra ostala živa jedra, da bi se uresničilo to, kar smo mi zapisali v tem našem programu Pridite in pogledajte, da bi živa krščanska občestva z svojo živostjo ljudi vabila v svojo sredino in da bi tukaj vsak imel priložnost in možnost, da bi osebno dozorel, osebno se v veri res izpopolnil tako, da bi postal samostojen, samostojna krščanska osebnost, ki potem ga veter ne maje, pa ne nosi se mitja, ampak je trden v svoje veri, obenem pa ne zaprt v sebe, ampak odprt za druge, oprt za to, da tudi misijonsko deluje. Jaz bi morda še k temu dodal, da bi bilo potrebno morda, da bi bili kristjani bolj eno. Oddaja Pot poti teče v slovenskem in hrvaškem govornem področju. Je edina oddaja takšnega tipa v Sloveniji, kjer pravzaprav začnemo oddajo, kot smo danes začeli na slovenskem spolitvijo, na slovenskem grobu, potem v posmih pri Sveti Maši. In mislim, če bi črpali Svete Maše, potem bi verjetno nam bilo morda lažje, oziroma vse tisto, kar pride slabega, bi z Božjo pomočjo premagali. Ja, brez dvoma, mislim, da mladim danes pri tem uvajanju v krščanstvu, da predvsem manjka živih izgledov. To je že takrat v tej apostolski spodbudi o novi evangelizaciji oziroma evangelizaciji je Božji služabnik papež Pavel VI
zapisal, da prihodnost on vidi v tem, da se evangelij oznanja in da oznanjevalci niso samo oznanjevalci, ampak da so tudi pričevalci. To se pravi, da ljudje v teh oznanjevalcih začutijo to, kar ta človek govori, ni naučeno, to prihaja iz njegovega srca, to on tudi živi, da to ljudje začutijo, pa na nek način tudi ljudje, da vidijo. To ste zelo lepo povedali, ja? Bog daj, da bi se to tudi resničilo, pa da bi to živi. Vse pravim, včasih je pač, če je družina krščanska, potem je otrok imel zgled krščanskega življenja vsak trenutek pred sabo, ne? Če so se v družini trudili, ne samo, da so volili, ampak tudi, da so imeli lepe medsebojne odnose, da so, so se med seboj spoštovali, da so radi se imeli, da so drug za drugega skrbeli, da če je eden bil bolan, da so bili drugi zaskrbljeni zaradi tega, ker je bolan, pa so mu čim bolj skušali vsi pomagati, če je bil eden v kakvi nesreči, da so mu priskočili na pomoč, pa naj bo to sosed ali katerikoli drugi. To je krščansko življenje in tudi recimo, če mi gledamo tisto prvo krščansko skupnost, je ravno to bilo tisto, kar je druge ljudi spodbujalo, da so se te skupnosti pridruževali, ker so pač videli, kakšni so kristjani bili, kako so živeli in to je bilo vabilo, to je bil magnet, ki jih je vabil, da so se priključili. Točno tako. Kdaj ste se zaljubili v planine ali še vedno radi planinarite? Te dve vprašanje so vprašanje, ki so mi jih poslali naši gledalci oddaje Pot poti in so vam verjetno tudi dragi. Ja. No, jaz sem že sredi planin rojen, ne. Jaz sem Hribovec. Vsak dan sem gledal pred sabo ne take visoke gore, ampak 1500 metrov so pa visoke volte, recimo, ki sem jih vsak dan videl. Pa tiste hribovje okrog, ki sem ga gledal vsaki dan in vsaki dan, ko sem še hodil v osnovno šolo, sem moral tudi prepešačiti pol ure gor na okrebor, potem na vzdol. Ko sem začel po nižji gimnaziji hoditi, je bilo pa ta pot dolga uro pa četrt. In to mi ni bilo noben problem hoditi pa in ko sem potem prišel pa tam v srednjo šolo, tudi včasih smo radi, kdaj, kako nedeljo, se podali na planino. Potem, ko sem pa začel srednjo šolo hoditi, je pa k nam kot pomoč prišel en mlajši duhovnik, no in tisti je pa nas, mladince, že znal navdušiti tudi za planine. In takrat vem, da smo potem prvikrat v Savinjske Alpe šli in takrat sem se nekako pa kar zaljubil, predvsem pa sem videl tukaj, da je tu en posebno pomemben vir vzgoje človeka. Zato sem tudi potem, ko sem prišel kot kaplan, pa kot župnik, mire rad mlade popeljal v planine. Eno smo imeli eno skupino, potem na tezno, katero smo prehodili slovensko transverzalo. Smo se vsako leto v počitnicah rezervirali en teden časa za hojo po planinah. In to je, mislim, tudi za mlade zelo spodbudno. Prvič, da vidijo, da je en cilj imajo pred sabo, ki ga želijo doseči, pa vidijo, da ta cilj večkrat ni kar tako lahko dosegljiv, da je treba se potruditi, da treba nekaj napora in je to pravzaprav pač šola za naše življenje,
da više, ko si cilje postavljaš, več napora je potrebno, da boš te cilje potem tudi dosegal. Obenem pa, da tudi vidiš na eni strani, da se da na preprost način tudi nekaj časa živeti, da nimaš vsega luksuza, ko po planinskih kočah prenočuješ, pa ko te tudi časih žeja muči, pa nimaš takoj. Veliko krat ste tudi maševali na Urški gori, kjer je najvišja slovenska cerkev. Ja. Urško goro sem jaz gledal vedno od doma. In prvi krat sva na Urško goro šla z mojim očetom. Sem bil star tam enih 16-17 let. Hodila sva na 5-6 tur. Je bilo na eno stran za iti. Midva pa šla popovdne, pa potem gor prespala in potem drugi dan se vračala domov. No in pozneje sem pa zelo veliko krat na Urško goro šel in tudi z mladino smo večkrat se podali na Urško goro. In ko sem prišel na tezno za župnika, krat je bil pri nas kaplan Poltek Prsnik, ki je zelo rad imel gore in je v gorak se tudi ponesrečil leta 74. In on je bil pri nas kaplan, doma je bil sprevalj spod Uršle gore, no in takrat smo pa kar večkrat šli gor. In potem, ko se je ponesrečil, smo pa s tistimi prijatelji, s katerimi je takrat v planina bil, pa še nekateri drugi so se pridružili, mladinci, smo sklenili, da bomo vsako leto na tisti, okrog tega spominskega dne, šli na Urško goro in tam imeli mašo. To smo že 75. leta že prvič sli, ker se je po nesreči 1. julija in je bila pa 4. bil tisti državni praznik, ki je bil dan borcev menda, ki je bil dela prosti dan. Smo se potem odločili, da tisti dan smo šli vsako leto, ker v nedeljih jaz nisem mogel, pa je pravi en dan, kjer je lahko šli, kjer je bil dela prosti dan. No, potem, ko je prišla v samosvojitev, je pa 25. juni, dan državnosti, spet državni praznik, ko smo to naše romanje na Urško goro predstavili na ta dan. No in počasi se je potem začelo tam zbirati čedalje več ljudi in smo začeli potem tudi vlasti Kolpingova družina iz Kamnice pa iz Starega trga pri Slovengradcu so začeli na ta dan hoditi na Urško goro in me prosili, da pač nekako tej vsako leto na ta dan imam mašo za domovino v najvišji ležeči cerkvi v Sloveniji. Lepo. Kakšni so pa vaši spomini na župnijo Tezno? Ja, tu sem pa preživel največ časa. Nikjer nisem bil tako dolgo, kakor na Tezno. 27 let sem tej župniji nekako posvetil. In to je tako, kot so starši zaljubljeni od svojega otroka, pa ga imajo radi, pa ga spremljajo. Tako bi lahko rekel, da sem jaz prišel, ko je bilo še to dete, ko me je rojeno. In sem potem to dete
vodil, pa smo se skupaj prizadevali, da je z rastjo cerkve pa župnijskega doma, da se je gradilo tudi živo občestvo te župnije. Z veseljem sem tukaj delal, ker sem videl, da so se tudi ljudje radi odzivali, da so se radi družili, da so se povezovali in da so tudi, to bi bilo najbolj všeč, velikokrat so ti, ki so hodili v nedeljah, sveti maši, če koga niso dvakrat ali pa trikrat videli, so me že začeli spraševati, kaj je s tem človekom, da ga pri maši več ne vidijo, da je bolan, da je v bolnišnici, ali se je odselil, ali kaj se je zgodilo. No in še danes sem tudi vesel velikokrat kakšnega mladega moža ali gospo srečam v mesto, pa večkrat se ustavi, pa pravi, vi me najbrž ne poznate, večili ste me verok, pa eni reče, poročili ste me, krstili se naše otroke, pa tako naprej, torej veliko lepih spominov me veže na to župnijo, rad bil na njej in pravzaprav je pač tako, ta župnija takrat bila v nastajanju in moram reči, da hvala Bogu, da tudi zdaj ta župnija živi eno odraslo pa lepo življenje. Hvala Bogu. Kje je imate moč, da vas imajo otroci, mladi, radi, da jih znate tako nagovoriti za Božjo besedo, kajti verjetno precej tistih gledalcev mlajših, pa tistih že starejših, kateri ste tudi podelili zakrament svete birme. Nekateri so bili pridni, nekateri malo manj, ampak na koncu ste jih za očetovsko roko objeli. Ja. Se pravi, bil sem rojen v veliki družini, nas je bilo 8 in smo se učili, moramo drug z drugim živeti. Nisem bil najmlajši, pa tudi ne najstarejši, ampak v sredi. Tako da sem imel starejša brata, pa mlajše sestre. To me je nekako potem ostalo. Tako da, mi se zdi, da sem pač skušal za otrok zmeraj pokazati, da jim s tem, kar jih učim, želim dobro, da jih želim na eno lepo pot popeljati in da se mi zdi, da so pač verili, da je to res. In tudi zdaj, ko se s temi mladimi srečujem, pač se skušam tudi zamisliti v njihovo življenje sedaj. Velikokrat, veliko stvari je drugače, kot jih je bilo takrat. Veliko stvari imajo več, kot smo pa mi imeli, ko smo bili mladi. Veliko stvari pa tudi nimajo, kot smo pa mi imeli. Predvsem velikokrat imajo to toplo družinsko vzdušje, medsebojni pogovori manjkajo, pa medsebojno prijateljstvo manjka, pa velikokrat nekako začutiš, da se že ničesa ne znajo prav razveseliti, da imajo velike želje, in da, če se pa vse ne uresniči takoj, so pa zelo hudo, hitro razočarani. In mislim, da naša vira je ravno v tem, da jim pokažemo realno življenje, da raja na zemlji ni,
da je pa zaradi tega treba veliko napora, veliko dobre volje, pa predvsem veliko medsebojnega spoštovanja in medsebojne ljubezni, pa nam je življenje potem tudi lahko zelo lepo, kot temu, da nimamo vse, kar vidimo, pa kar bi želeli imeti. Tudi verjetno v skromnosti se da biti srečen, če je človek. Tako je. Ja, mislim, da to je pač eno osnovno vodilo, da človeku pokažeš, kje so tiste prave vrednote, za kar se je vredno boriti, kar ni samo muha ena dnevnica, ampak za kar ostane človeku za vse življenje. Prosim vas, če nam zaupate vaše vtise za srečanja z blaženim papežem Janezom Pavlom II. Bil je, kako ga vidite kot danes, kot duhovnik, bil je tudi dvakrat v mariborski nadškofiji, pa ste verjetno bi veliko več znali povedati. Ja. Pri obeh obiskih, ki je bil v Mariboru, sem bil seveda zraven. Pri prvem se mi je zelo vtisnil spomin to srečanje z množico ljudi na letališču v Mariboru, pa potem tudi v stolnici. Pri drugem še pa bolj, ker takrat sem pa že jaz bil neposredno tudi zelo angažiran pri vseh pripravah, ki so bile potrebne za beatifikacijo blaženega škofa Slomška. Takrat sem se že poslovil od teznega, sem prišel na škofijo, postal kanonik in ostal seveda voditelj pastoralne službe in veliko stvari, ki jih je bilo potrebno za to pripraviti, smo bilo vključen. In potem tudi pri slavju na Bernavi, kjer me je prevzelo to slavje in tudi sam papež, še posebej pa v mariborski stolnici, ko je nam spregovoril, takrat smo se namreč pripravljali na slovensko sinodo, ki je bila potem naslednje leto, zdaj jeseni smo začeli, pa naslednje leto. In takrat nam spregovoril tistim, ki so zbrani so bili tisti, ki so bili delegati za slovensko sinodo in nam spregovoril o tem, kaj mi potrebujemo in kako je blažen škof Slomšek en svetov zgled dušnega pastirja, ki ga je vredno posnemati, njegove ljubezni do ljudi, njegove ljubezni do Boga, njegove ljubezni do Marije, za njegovo ljubezni do slovenskega naroda in slovenskega jezika in slovenske kulture. Kako pa vidite krščansko družino in če še je nosilka vrednot, to se tudi veliko krat tudi vprašamo? Ja, krščanska družina je nosilka vrednot, če je res krščanska. Samo zdaj, drugo vprašanje je, kakšne so naše družine. V družinah se najbrž najbolj zrcali to vzdušje, ki vlada med ljudmi. Tu se najbolj zrcali utrip življenja. In reči moram to, da tisto, kar je
lepo, plemenito, kar krščanska družina druži, kar dela, da so zakonci v Kristusa nekako zaljubljeni, da njegovo pot želijo hoditi, pa da želijo tudi celotne družine to pot ponuditi, da ti zakonci obstajajo, da so, ampak veliko krat se o njih ne govori, pa ne piše, ker veliko večkrat se govori o negativnih stvarih naše družine, kakor pa o pozitivnih. In ti zgledi zakoncev, ki jih daje, pa mislim, da so zelo pomembni, zato se mi zdi zelo pomembno to, da se zakonci med seboj povezujejo, da se skušajo povezovati v zakonske skupine, v katerih drug drugega bremena nosijo, pa tudi radosti in veselje. To se mi zdi izrednega pomena, da na ta način zakonci ne čutijo osamljene kot neki otoki, ampak da čutijo, da niso edini in da ob njih tudi otroci začutijo, da ni vse tako, kot recimo v kakšnem razredu včasih, ko je mogoče samo ena pa dva, ki hodita recimo k verluku, drugi pa ne. Da samo eden, ki ima neko izkušnjo molitve pa maše, vse drugo pa jim je to popolnoma tuje. Tukaj pa ne spoznajo tudi vrstnike, ki so enako vzgojeni, ki enako usmerjeni, ki se za duhovno in versko rast njihovi starši zanimajo in je veliko do tega, da otroci tudi v veri dorasejo in v veri dozorijo. Jaz mislim, da vladaj pot poti ne bi bilo, če ne bi bilo teh družin, kot je prav njihovo željo, njihovo pisanje. V uredništvo poti sem obiskoval veliko družin, veliko v Sloveniji, veliko župni, ki so bili pravi Jezusovi duhovniki in vse to, kar veliko krat vidimo, vse slavo o cerkvi, o duhovnikih, v resnici to ni tako in ljudje bi se morali tudi tem vplivom medijev, časopisov znati opreti in kristjani zastopati tisto, kar Jezus uči. Ja, brez dvoma. Tudi hvala lepa za to vaše poslanstvo, ki ga vidite, ker je pomembno vse, kar je dobrega, kar je plemenitega, tu gotovo, da ne gre v nič, ampak se na nek način, če ne tako je, ampak v prihodnosti se bo to obrestovalo. Bo to en kamenček v tem mozaiku, ki ga vsi skupaj delamo, mozaiku naše krščanske podobe. Najdaljše vprašanje, ki bi se nanašalo lahko na kristjane, verjetno mogoče tiste gledalce, ki še niso spoznali Božje ljubezni. Kaj bi se pravzaprav dalo narediti, da bi bilo v družinah vera bolj živa, oziroma ti medčloveški odnosi, pa da ne bi otroci končajo pirmo, bi končali svojo krščansko pot? Ja, menim, da je najprej začeti treba pri temeljih. Jaz sem navadno, ko sem zakonce pripravljal na sklenitev svetega zakona, sem jim dal obrednik z besedili, katera bomo brali pri sklenitvi zakona. Lahko so se sami izbrali. No in zelo sem jim pa priporočal tisti evangeljski odlomek, v katerem Jezus govori, pravi,
tisti, ki me ljubi, je podoben pametnemu možu, ki je hišo zgradil na skali. In prišla je nevihta, prišla je pogodn, zaganjala se v to hišo in je padla, ker je imela trden temelj. Tisti pa, ki moje besede ne posluša, pa podoben tistemu, ki je postavil hišo na pesku. Ploha je prišla, naliv je prišel, voda se je prišla, hiša se je porušila in pravi, njena potrtija je bila velika. To je zelo nazorno pokazano, kdo je temelj, na katerem lahko zakonca svoj zakon gradita, da to temelj je Jezusov evangelij, temelj je Jezus Kristus. In če na ta temelj začneta svoj zakon graditi, potem bo ta gradila najprej svoj zakon, gradila svojo medsebojno ljubezen, da bo sta v tem bila zadovoljna s tistim, kar je bilo pred 5 ali pa 10 leti. Ampak bo ta želela vsak dan to še poglobiti, še učvrstiti, še povečati. In to bo pa potem se jasno da širilo tudi na njune otroke, saj zakonca, ki se mata rada, sta odprta za življenje, življenje podarjata in se ta ljubezen potem širi od njiju potem tudi na otroke. In tu je že temelj, saj sveti Janez pravi, da tisti, ki bližnjega ljubi, tisti bližnjega pozna, tisti tudi pozna Boga. Pravi, ker tam, kjer je ljubezen, tam je Bog. In na nek način starši že na ta način, če se med seboj ljubijo, pa če otroci spoznajo, da so ljubljeni, tukaj vidijo že podobo Boga v svojih starših. Vidijo, kako je Bog do njih dober in kako jih spremlja. In potem ni tako težko otroku, da začne Boga častiti, da ga začne k njemu moliti, da se mu zaupa, da začuti, da ga Bog spremlja, da ga ima rad in da se mu na takšen način približuje, ko vstopa recimo pripravo za zakrament Evharistije, da začuti, poglej, Bog me ima tako rad, da je Jezus za nas umrl in tukaj mene Jezus hrani. Jezus prihaja k meni zato, da mi postanem jaz čim bolj njemu podoben. Ali zabiramo, da začuti, poglej, Bog je dober in Bog me pošilja Svetega Duha, zato ker sem slabotn, ampak če pa se njega obtenem, sem pa moč. Potem pa veliko več zmorem. Potem pa moram tudi to pot, ki mi je Jezus pokazal. Tako ta vera potem v družini, če je živa, hočeš, nočeš, se prerojeva tudi v otroke in otroci v tem verskem ozračju potem tudi imajo to možnost, da kot kristjani dozorijo, da so jim tukaj pač položeni temelji. No? In potem pa je seveda pomembno tudi župnijsko občestvo, župnija, ki nudi svojim vernikom pomoč pri njihovi verski poglobitvi in rasti. Bog daj, da bi tako bilo. Jaz bi pomenil, da naši gledalce prosil, da si sami odgovorijo, če znajo dovolj ljubiti brate in sestre v Kristosti, pa če dajo v svojem življenju Boga na prvo mesto, kajti če dam Boga na prvo mesto, so vse stvari na pravem mestu. Se ljudje po vašem mnenju sploh kdaj vprašajo, kaj lahko naredim še jaz za Jezusa?
Ja. Jaz mislim, da tisti najbolj dozoreli kristjani se sprašujejo in da v tej smeri tudi delajo. Berem pa tudi mi znova pa znova tudi prosimo, da bi ljudje to spoznali. Recimo, ko molimo za nove duhovne poklice, jih pač spodbujamo, da bi Božji glas, ki ga slišijo, da bi ga slišali, pa da bi naj imeli pogum tudi odgovoriti. Pa mora reči, Gospod, tukaj sem, pošli me, kjer me želiš imeti. Da tako vabilo potem sledi iz tega vabila, Gospod, želim te poslušati, pa želim po tvoji besedi tudi živeti. Smo v najbolj gledani krščanski oddaji Pot poti in je mislim tudi prav, kako se vi spopinjate pokojenega mariborskega nadškofa dr. Franca Krambergerja. Veliko lepih trenutkov, težkih ste skupaj preživeli, veliko dobrega naredili Bogu v slavo. Upokojeni nadškof Kramberger je mož globoke vere, pa trdnega upanja. In mislim, da ga je študij blaženega Antona Martina Slomška Slomšku zelo približal, da je spoznal Slomška z vseh strani. Spoznal njegovo življenjsko pot, pot kaplana, župnika, kanonika, pa potem tudi škofa. In da je v tem velikanu naše vere in našem vzorniku, on videl svojega vzornika in da se mu je skušal približati. Jaz vem, da se za vsako slovesnost zelo skrbno pripravi. Pa mislim, da ne samo, da bi vzel v roke knjigo, pa še drugo knjigo, pa tretjo knjigo, ampak da je to bilo študij, premišljevanje in molitev. To je bilo povezano med seboj vedno. In zato mislim, da je vsak lahko začutil, da to, kar govori, da govori iz svojega srca, da ne govori nekaj, kar kočkov mora po svoje dožnosti govoriti. Ampak, da govori to, kar kot kristjan, kot duhovnik in kočkov veruje, kar je del njegovega življenja. In da to skuša ljudem posredovati. Mislim, da to je bila njegova temeljna usmeritev. In zato je tudi toliko časa on preživel v župnijah. Skoraj ni bilo nedelje, da ne bi šel na kakšno župnijo, na kakšno slovesnost. V aprilu, maju, juniju, Birme, potem pa druge različne slovesnosti, blagoslovitve zvonov, blagoslovitve raznih znamenj, blagoslovitve novih crkva, novih kapel in še bi lahko naštevali. Veliko tega
ki je za časa njegovega pastirovanja v Mariborski nadškofiji nastalo in veliko stvari je on spremljal potem blagoslavno in to nekako kot svoje daritev tudi daroval Bogu. Bogu hvala, da je tako bilo. Dobro poznate tudi naslovnega mariborskega škofa doktorja Jožeta Smeja. Kako ga vidite kot duhovnik? Jožet Smej je poglobljen duhovnik in škof. Res je, da je vse pomembne službe tu na škofiji imel, ampak ne bi pa ordinari. Tako da to breme ga ni težilo, zato je pa z veliko ljubeznijo tiste naloge, ki smo bile dane, izvrševal, to se pravi. Je zelo rad bil med ljudmi in še danes je rad. Vem, da včasih kakšno nedeljo, da je ostal doma, pa bil kar žalosten, zato ker nekako začutil, da bi bila nedelja drugačna, če bi bil na eni župniji, pa bi tam ljudem evangelijo znanjo, pa da bi tam ljudmi se še kaj pogovoril, pa začutil njihovo življenje, njihovo trip življenja, začutil njihove stiske, pa njihove radosti. Tako to je res na eni strani mož tihote, pa molitve in premišljevanja, na drugi strani pa tudi mož, ki je rad med ljudmi, ki rad oznanja, ki rad to svojo duhovniško in škofovsko službo vrši v blago Božjega ljudstva. Kaj naj kristijanu pomeni sveta maša, čeprav ste že o tem povedali, ampak morda za tiste, ki naj gledajo v blokih, hišah, pa ne zaidejo v cerkev, ali pa morda imajo kakšno svoje izkušnjo, pa je morda to priložnost, da jih nagovorimo, kajti v tabernaklju, v cerkvi je pravzaprav živi Bog, tega se tudi velikokrat mi kristijani ne zavedamo in če nekateri svetnik je tudi zapisal, da če bi to kristijani spoznali, bi bile cerkve polne in bi celo jih morali policaji varovati malo domačno. Ja. Zakrament Evharistije, to je višek naše vere. In zaradi tega je res pomembno, da kristjani tudi danes, tako kot so prvi kristjani začutili in so zapisali, da brez Evharistije ne moremo živeti. Ko so jim namreč prepovedovali, da tega naj ne vršijo več, da naj se ne shajajo več po hišah, da naj po hišah več ne lomijo kruha, ne obhajajo Evharistije, so rekli, brez Evharistije, brez Gospodove skrivnosti ne moremo živeti. To je del njihovega življenja. In to bi moral pravzaprav začutiti in tekom uvajanja v krščansko življenje vsak mlad človek enkrat doživeti. Da je sveta Evharistija resnično višek izpovedovanja vere, obenem pa, da to tisti studenec,
katerem naša vera se napaja, katere je naša hrana. Da drugače kot kristjani ne moremo ostati pri življenju, da umremo brez Evharistije. To pomeni, da naše Božje življenje brez Evharistije slej ko prej umre. In zato je za vsako krščansko skupnost izredno pomembno, da se ob nedeljah zbere, da jih Kristus zbere skupaj, da prisluhne njegovi besedi, po kateri se njihova vera prebuja in poživlja. Da postaja tako močna, da potem lahko rečejo, sedaj pa se bosta po Božji dobroti in Božji ljubezni kruh in vino, ki smo jih prinesli in ki predstavlja ta dva znamenja moje življenje, da se bo ta dva znamenja spremenila v Kristusovo telo, Kristusovo kri, da je to navzočnost Boga med ljudmi po Jezusovi smrti, po Jezusovem vstajanju. Da tako kot so stari zavezi, vsako leto se spomnili, da jih je Bog rešil smrti, da jih je Bog rešil suženstva, da jih je Bog hranil in jih je vodil, dokler niso prišli v obljubljeno deželo. Tako se novozavetni ljudje zavedamo, da Kristus za nas umrl, da Kristus za nas ostal in da nas Kristus hrani zato, da lahko v moči te Božje hrane potujemo proti večni domovini. Ali je pomembno, da se kristjani med sabo pozdravljamo s krščanskimi pozdravi? Koliko krat je, da smo že na to malo pozabili? Ja, to je pa, če se spomnite, ko je Frančišek postal papež in ko je stopil pred ljudi, ki so ga na trgu svetega Petra z veseljem pričakovali, jih je pozdravil lepo dobro večer. Ni rekel hvaljen Jezus. Najbrž zelo namerno. Hotel mi je povedati, jaz sem tukaj za vas vse. Tiste, ki verjete, tiste, ki na pol verjete, tiste, ki imate kako drugo vero, pa tudi tiste, ki ne verjete. Vse vas sprejemam, vse vas pozdravljam in vsi ste za mene dragoceni Božji otroci. No in gotovo, da je prav, da ta pozdrav gojimo in ohranimo. Moramo pa zmeraj biti tudi pozorni, da zaradi tega Božje ime ne bi bilo skrunjeno. Jaz se včasih spominjam tega, da sem včasih šel mimo kakšne skupine mladih, pa je ena ali drugi rekel, hvaljen Jezus, potem ko sem že bil daleč stran. Ampak začuti si, da to ni bil pozdrav, ki bi hotel počastiti Jezusa, ampak pozdrav, ki je bil namenjen nekako v malo uvaževanju. In
prav, da se ta pozdrav ohranja. Pomembno je, kaj ljudje v ta pozdrav dajemo. Ali dajemo samega sebe, dajemo svoje ljubezen in to. To se moramo tudi spomniti Jezusa, ki je rekel, ne vsak, kdo pravi, Gospod, Gospod bo prišel v nebeško kraljestvo, ampak tisti, ki izpolni volje mojega očeta, tisti bo prišel v nebesje. No in včasih so tudi, kdo rekel, je tudi kočupnik, da tisti, ki je prišel pa pozdravil, hvaljen Jezus je prišel že potem z nekimi določenimi nameni, ki niso večkrat bili najbolj tako pristni. Hotel pač nekaj doseči tako po ovinkih. Torej, gotovo, da je primerno, da se kristjani pozdravljamo, tudi hvaljen Jezus je lep kršanski pozdrav, ampak moramo pa se prizadevati, pa truditi, da to res izražamo tako, da tega imena ne izgovarjamo po malomarnosti. Bog daj, da bi tako bilo. Kaj se da narediti, da bi kristjani postali med seboj bolj enotni, da bi si znali pomagati? Ja. Nič drugega, kakor za svoje moramo vzeti Jezusov evangelij. Jezusov evangelij moramo v življenju živeti. Potem pa to ne bo več vprašanje. Potem pa to ne bo več problem. Jasno je, da noben ni popoln. Tudi kristjani nismo popolni, da to našo nepopolnost se moramo vedno računati. In da to moramo tudi vedno Boga prositi. Ne smemo biti ošabni pa farizejski, kot da smo mi čisto popolni. Mi vedno vemo, da vsako delo, ki ga opravimo, bi mogoče lahko še boljše naredili. Ampak mi moramo biti pač ponižni pa reči Bogu, poglej, to smo naredili, to tebi prinašamo, najbrž ni čisto popolno, ampak spremi tako, to, kar smo sposobni narediti, to od nas Bog pričakuje, pa nič več. Kaj bi položilne srce našim gledalcem daje pod poti ob koncu te lepe, zanimive oddaje? Jaz bi rekel, da kristjani moramo kazati en življenjski optimizem, pa veselje in radost, seveda, pa imeti tudi sočutje, pa tudi vedeti, da vsakemu človeku ni vedno tako lepo, da bi se lahko samo smejal, da se včasih tudi jočejo, da veliko trpijo in da moramo pokazati, da smo tudi z temi ljudmi solidarni. Tako kot je, da je letos 50 let Vatikanskega cerkvenega zbora, mi se zdi, da tista konstitucija, ki jo je izdal drugi Vatikanski cerkveni zbor, je nekako nam lahko vodilo,
cerkev v sedanjem svetu, ki začenja z besedami, da veselje in upanje, žalost in trpljenje, da vse to, kar prizadene ljudi, da vse to je tudi delež cerkve, to tudi delež kristijanov. Eno in drugo je naš delež in pri enem in drugem moramo biti zdravi. Pri enem in drugem moramo poznanjati našo vero, da je Bog navzoč takrat, ko smo veseli, pa tudi takrat, ko smo žalostni. Takrat, ko nam vse po sreči gre, pa takrat, ko trpimo. Tudi takrat Bog nas ne zapušča, ampak je tudi takrat je On z nami, ker je trpel na križu, ker za nas umar. In to je naše krščansko upanje, ki ga moramo znati. Iz srca se vam zahvaljujem za vse misli, ki ste podelili z našim gledalci oddaje Pot poti. V življenju vam želim obilo Božjega blagoslova, notranjega miru, obilo lepih trenutkov v planinah, kjer je Bog velik, kjer se vidi Božje stvarstvo. Tukaj je beseda z moje strani premalo, tudi od naših gledalcev. Lahko strnem samo z mislijo, naj vam dobri Bog povrne v večnosti za vse tisto dobro, kar ste naredili temu malemu človeku in vse dobro želim. Tudi jaz se zahvaljujem. Pač vzemite te misli kot na eni strani mojo izpoved, na drugi strani pa kot eno spodbudo za vaše življenje, spodbudo za te počitniške dneve, ki se bodo začeli in naj vam Bog nakloni veliko lepega, prijetnega, naj vam Bog svojo milost pomaga tudi premostiti križe in težave, s katerimi se boste srečali, pa naj vam lije trdno in močno vero, da je Gospod vedno z nami. Prav prijetno mi je bilo, Gospod Jože, poklepetati z vami. Vaš gledalci pa povabim v naslednjo oddajo Pot poti, kjer bomo pripravili en mladi film, to se pravi še bomo z mladino in tudi gostili bomo salezijanskega inšpektorja, gospoda magistra Potočnika. To bi bilo pa za danes vse. Lepo vas pozdravljam z Maribora. Če boste v Mariboru, obiščite tudi mariborsko stolnico, pomolite na Slomškovem grobu in molitev, ki jo boste in prošli, ki boste podelili oziroma izprosili, bodo, verjamem, najdli tisto pravo pot, če bodo izmoljene srca. Pozdravljam vas pa iz Maribora za tistim lepim krščanskim pozdravom. Hvala Jezus in Marija. Do naslednjega snidanja v vaši domači oddaji Pot poti. Bogom.